Pozdravljeni. Evo, pa smo že pri drugem našem videu. Vesela sem, da sem spet z vami in vam bom tudi tokrat podala nekaj informacij o zvoku. Ja, danes sem se odločila, da bomo delali za sedmo čakro, za naše eterično telo in bomo odpirali ta naš kanal, ki ga imamo za povezavo s kozmosom. Ja, najprej se je seveda treba prizemljiti, da se lahko potem ta kanal odpre. In bomo prenesli naša sporočila, našega višjega jaza, naše duše v celoti, v naše telo. Poskusili bomo to narediti sedaj. Se pravi, tudi ko ste doma, dajte se vsaj za 5 minut na dan usedeti in popolnoma nič ne razmišljati. Ja, težko je to, aha. Ali pa se samo sedete in opazujte stvari, ki se dogajajo okoli vas, kajti na ta način boste prišli čim bolj k sebi. In poslušajte vašo povezavo z vašim božanskim, z vašo božansko bitjo. Danes imam tu svoj najljubši inštrument. To je kristalna lira, s katerim lahko prenašam mnoge informacije sem na zemljo. In vam bom zaigrala, da boste lahko sami tudi izkusili to vašo povezavo z vašim višjim jazom. Tako da se kar pripravite in bomo vsak trenutek tudi začeli. Tako. Upam, da ste dobili nekaj sporočil zase. Čutila sem, da so prišla v naše telesa. In vsi tisti, ki si boste to poslušali, prejmite jih in povežite se s sabo čim bolj. Ta vaša vodila
Vaše duše so izjemno pomembna, ne samo za vas, ampak za ves svet, da se lahko ustvari nov svet. Samo takrat, ko bomo vsi mi poslušali in izvajali ta sporočila, nas bo lahko življenje vodilo v popolnoma drugačno kreacijo tega sveta. Ja, nikoli ne vemo, kaj se bo zgodilo. In tem je čar. In seveda potrebujemo pogum za to. Hvala vsem za to naše drugo srečanje, drug video. In več o vsem, o zvoku, o mojih individualnih seansah, o mojih skupinskih seansah, o koncertih in tako naprej, si poglejte na www.zvocni-spa.si. Lahko me najdete tudi na Facebooku ali pa mi pišete na mail info@zvocni-spa.si. Ja. Se vidimo. Vso srečo pri tem. Ciao!